Kot je že običaj, vas nova številka Vesnika ponavadi ne razočara. Upamo, da bo tako tudi z prvo številko, ki smo izdali v aprilu. Sledijo podrobnosti. Statistika kaže, da številke pomurskega kmetijstva trajno padajo. Upadla je žinoreja, nihaj tudi žita, edino kar raste je velikost kmetij. Kakšen razvoj pa čaka lendavskega giganta nafto, še vedno ni znano. Na voljo so štirje scenariji, vendar pa smo vseeno uspeli izvedeti, da plačane ne bi zamujale, prav tako ne bi odpuščali delavcev. Brez poklica pa bi lahko ostal odvetnik iz Murske Sobote, ki je povzročil prometne nesreče in pobegnil, ne da bi pri tem pomagal poškodovani voznici. V reportaži smo obiskali strelišče v srčju Slovenskih goric, kjer se strelci urijo v praktičnem streljanju. Preverili smo, kako so jim padale tarče. Še vedno vroča zgodba pa je selitev soboške rogence v bolnišnico Rakiča. Obiskal jih je minister Marušič, vendar vseeno vse naj ne bilo tako, kot so si želeli. V novem Vesniku še, do katerega župana lahko prijete s dvigalom, katerega župana ljubijo Rusi, kdo je mali Ludvik od male nedelje in kdo v Pomurju redno zaigra orgazem. In ne pozabite, Vesnik ni muha enodnevnica. Po novem ga lahko najdete tudi na spletni strani www.pomurje.si. Pa prijetno branje.